Pozdravljeni v novi epizodi. Danes nas čaka povratna tekma v. Kaj pa je to za en krog? V bistvu nisem ziher, bomo pogledali kasneje, ampak v Ligi prvakov igramo proti Astani povratno tekmo na njihovem stadionu. Prvo tekmo pa smo že suvereno zmagali, tako da bo ta druga bolj kot neformalnost. Postavili se bomo pravzaprav Astani v postavi Romanov v golu, Ljasko, Feratović, Novak, Rogel v obrambi, Bruno Gomes, Muzik, Horvat, Oster, Cipat, napadu Celar. Mogoče prepoznate neko novo ime, ampak tudi o prestopih bomo danes še precej povedali. Najprej odigremo tekmo, potem pa gremo na prestopni rok, ki je bil zelo buren, zelo veliko se je dogajalo. Jaz verjamem, da bo to zanimivo tudi za vas. Dala še spodbuda našim fantom, da še tudi v drugi tekmi zmagajo. Prva tekma pa, kot vidite, se je končala s 6-0 za Muro. Tomi Horvat je dosegal hat-trick, še kar nekaj drugih igralcev zadel. Tem pa Astana, v bistvu, če pogledate, katere igralce ima, so zelo dobra ekipa, saj poimensko, ampak se predstavljate, da bi Mura zdaj realno svetu premagala Astano 6-0, niti slučajno. Tako da smo res naredili velik preskok napram prejšnjim sezonam, saj tej igri. Rogel podaja in Tomi Horvat že spet zadeva, že 6. gol v tej sezoni in 1-0, skupno 7-0, drugi minuti tekme. Če pogledate, tukaj Adama Traore, te Miha Mevlja je tole, že dobil manj karton, čestitke Miha. Spet highlight, pa žoga pri naših, spet pri Horvatu. Strelja, vendar se je zbrani, tudi prav veliko gledalcev ni videti. Tako da Sigurjonsson, tudi Islandc, ga poznam. Adam pa ne, tega pa ne. Poznam vratarja Adama iz španske lige, ampak to ni on. Zdaj, kar se tiče prestopnega roka, če lahko že kar malo načnem to temo, je veliko igralcev je šlo, precej jih je tudi prišlo, ampak imel sem tisto dilemo, koga kam poslati, koga prodati, koga na posojo, kar neki sem jih prodal. Zna biti, da, mislim, čeprav snupci so še vedno, še vedno želijo kupiti Zaletela, pa Tomek, pa Osterca, Bruno Gomes, Ljaskov, to je vse pršalo v zadnjih parih dneh ponudbene za njih, ampak oni so mi taki, da jih ne prodam, da so predobri in preveč vredni za našo ekipo, da bi jih prodal. Več o predstavi bomo kasneje povedal, zdaj lahko še povem, eno zanimivo zadevo tam, kaj je na začetku, oziroma, ko nek predsezono dajo novinari kao svoja pričakovanja ven in vse to, ne. Piše tudi, koliko je kvota na posamezno ekipo, da zmaga prvenstvo. No, kvota za Muro je 1,1, tako da, če bi dal 10 evrov noter v stavo, bi ven dobil 11 evrov, torej bi profitiral samo 1 evro. Medtem na drugem mestu, na drugem mestu je bilo Celje s kvoto 17, na tretjem Maribor z 21. Torej smo nesporni favoriti za še en naslov. Dobro, ne vem več, kater zapored, ampak jaz se strinjam s tem, da smo favoriti in da moramo zmagati. Tokrat se mi ne zdi, da bi to kupoval pri... Bauiržan Islamkhan, mislim, sem prav prebral, je zadev za 1-1 med tem. Malce sem kar pozabil gledati tole tekmo. Nisem dokupal tokrat pri slovenskih klubih, ker vseeno niso igralci, ki bi bili dovolj dobri. Vsaj veliko jih ni, pa mladih. Čeprav nekaj mladih sem kupil, sem nisem zihar odkje točno, po pravici povedan. Tako da... Nekaj se je dogajalo na tej zadevi, takole Ambros gre na mesto Cipata na desno stran, potem Bruno Gomes. Se danes ni preveč izkazal, na mesto njega gre Tim Jelšnik igrat. Eno minjavo počakam še za kasneje. Nemo sem potem tudi težavo, ker sem kupoval tudi igralce, ki štejo kot tujce, kot tujci, torej ne državljani EU-ja oziroma katere od držav.
Kako pa je trgovinskega sporazuma, ali kako se pravi, tudi Norveška, nisem zihar, Anglija tudi ustreza tukaj, v glavnem. Ja, tudi to sem imel malo težave in nisem še vsega razrešil, ampak lahko pa pogledam, kako na trudno naše stanje stoji. Koga imamo vse v klubu, koga še lahko pripeljem, denarja imamo še kar precej. Tako da še lahko koga pripeljemo, medtem pa Celer zadel prvi gol v tej sezoni na uradni tekmi, Ostrc pa je lepo asistiral. Čas je še za zadnjo menjavo. Že oni imajo trudno menjavo na levem in desnem boku, zakaj bom povedal kasneje, lahko pa Ostrca zamenja Veljko Zečević. Ga ne poznate, ne? Ga boste kmalu spoznali, ne skrbeti, samo da tole tekmo zaključimo. 60 minut. Strelov neprimerno več. Domačini so imeli en strel, enega v okvir in še tega so zadeli. Sternberg, Traore, pa izbijanje Ljaskova, Celar pa do žogo spustil do Ambrosa, po desni strani gre Tjeri, Muzik, pa Traore je vzel žogo. Selim Ilgaz, po desni, pa nazaj žoga, Behrens. Halajda se še dolgo časa ni zgodilo, ampak ja, se zdaj le. Runar Mars, Sigur Jonsson, prvi gol v sezoni 2 proti 2. Skupno še vedno 8-9, tako da to me ne skrbi, ampak fajn bi bilo zmagati, ne, ker vseeno v kvalifikacijah za Ligo prvakov mislim, da tudi zmaga prenese nekaj več denarja, kot pa remi. Tako da žoga je pri Ljasku, Horvat proti Ambrosu pa nič ne bo iz tega. Spet pa Kazahstanci pri žogi, pa je Novak rešil zadevo. Zelo Novak, verjetno. Selim Ilgaz proti Islam Khanu in spet gol za Astano. No, fantje, kaj zdaj, zdaj pa moramo se zadreti na vas. To je bilo pa zdaj le slabo. Ampak dobro, skupaj glavni point je še zmeraj, da napredujemo. Elšnik Ambros in Tiri Ambros zadeva, tretji gol v sezoni že zanj. Glede na to, da je prišel kot menjava, res da sem malo zamenjal ekipo, malo sem rotiral že lahko. Vse med vsemi prijateljskimi tekmami in evropskimi moramo ohranjati kondicijo vseh. Tako da. Ja, bodite demotivirani, ampak niste se izkazali. 3-3 ni dosti, če smo prvo tekmo 6-0 zmagali. Nič, kaj se zmenimo? Gremo kar takoj na transfere. No, se vidimo na tisti strani s transferji. Evo, pa smo. Najprej gremo pogledat na schedule. Naše nove nasprotnike v. Opa, to je prejšnja sezona. V Ligi prvakov. To so Ferencvá. To je. Ali so Ferencvárosi. Če se dobro spomnite, smo v prejšnji sezoni že igrali proti njim. V playoffu za Ligo Evropa. Torej smo vsi ujačali in smo se dobili v playoffu za Ligo prvakov. Ampak tudi v prejšnji sezoni smo jih premagali z 2 proti 0, 4 2 proti 1 in verjamem, da jih lahko tudi v tej sezoni in zmago nad njimi se že uvrstimo v skupinski del Lige prvakov. Če pogledamo še, kaj smo do zdaj zmagali, premagali smo v prvi rundi, ko smo igrali, se pravi, to je bila druga runda kvalifikacij, Bate Borisov 4 0, 4 2 1, zdaj še Astano 6 0, 4 3 3 in tako nas čaka še Ferencvárosi do skupinskega dela Lige prvakov. Potem se pa že kmalu prične tudi že prva liga, kjer bomo seveda, kot sem že povedal, prvi kandidati za naslov. Zdaj pa najbolj, da gremo kar na transfer history. Poglejmo najprej še na koncu prejšnje sezone, ki še šteje tudi za to sezono v bistvu. Kdo nas je zapustil? Zapustil nas je Matija Boban. Žal ni bil več najboljši za našo ekipo. Dobili smo precej boljših zadnjih centralnih branilcev. Tako da, Boban, žal, čuje se, da greš naprej, leta 2025 smo, ti si že 31. Moja ekipa pa temelji na mladih igralcih in to. Potem, kdo se je prišel tak noter v našo ekipo? Nebojša Nemec iz Kopra, se drži? Ja, Nebojša Nemec iz Kopra. Attacking midfielder za dober milijon. Potem Tihomir Katić, vratar iz Hajduka. Ivica Novak, ta je že igral v tej tekmi proti Astani, če ste opazili. Oziroma Novak, nekaj tega je verjetno. Je centralni branilec, oziroma lahko je tudi defenzivni vezist za 1 400 000.
Potem pa še Veljko Zečević, tudi soliden attacking midfielder, Srb, zaston, Lorenzo Aprili zaston ter Nikolo Sete. Te dva sem v bistvu z namenom, zato da jih pošljem na posojo k kakšenemu od naših affiliate klubov, da bodo obstali dosti visoko ali pa se napredovali pač v, kar se tiče naše, kar se tiče njihovih uspehov, zapravo, da bodo v dovolj visokih ligah, da se splača to pošiljati. Zdaj pa gremo na to sezono, kar je že, kar je za ston še prišel Veljko Zečević, čakaj, ni bil ta že, ja, to je ta bil že tudi tam, aha, 1. julij, in to se skrb, da tudi tega aprilja ter sete. Potem Lukas Ahnelt, Nemc, ki bo v bistvu, ki v bistvu igra lahko desnega bočnega oziroma centralnega branilca in bo pač bolj res unmenjava, ki bo prišel noter kot rezerva, če bo res potrebno. In pa še zadnji nakup, največji do zdaj po mojem našem klubu. Dobre 3 milijone sem odštel za Tomasa O'Connorja, za levega bočnega branilca. In kot boste videli, je naš klub zapustil Mario Jurčević, potem, tako da gremo pa po vrsti. Boban je odšel, potem Niki Matič na posojo Beltince, tada je Oberstar, centralni sredina, no? Ali točno sredina ali pa attacking midfielder. Oberstar je šel v Seged. Potem imamo Bojan Škofle, ki je šel na posojo v Gorico, Matic Sreš na posojo v Seged, tudi v Košice je šel Lorenzo Aprili, Nikolo Sete je šel v Seged, Dejan Kozov na posojo v Koper, ba je bo dovolj igral, tako da to ko mi čakam, ker se zna razviti dobrega igralca tudi. Potem Nikolo Cevlina, bil je vratar, ki je precej obetal, ampak se žal ni preveč izkazal, sem ga prodal za 300 tisoč, se pravi, dobil sem ga za ston, za 300 tisoč sem ga prodal, tako da sem naredil, plus od njega je šel v Romunijo, Ester Sokler, napadalc, no da je odpriga, je, dobil sem ga za ston iz Brežic, pač, ok, pa sem ga parkrat na posojo dal, in kasneje, zdaj sem ga prodal za 68 tisoč na Češko. Potem Renan Kristjan, Brazilc, zanj nisem zihar, sem ga tudi za ston, tako, ja, sem ga dobil za ston, ni bil tako slab, ampak na nivoju druge lige, tako da bil je posojen Beltice in jim pomagal, kle Levite, 4 gol, 4 asistence, 4krat player of the match, tako da z drugo ligo zna biti dober, sem ga prodal v Gorico za 32 tisoč, boljš kot nič. Niko Jankovč ni se strinil s tem, da ni, da je igral kot napačna vloga tukaj. In še prav mi je koristil posod, pa sem ga prodal, zdaj je vreden že 4 milijone. Kupil sem ga za 1,9, prodal sem ga za 2,7, tako da naredil sem nekaj profita, pa spomnite ga se še tukaj, ko je bil še posojen igralec. Kar soliden, lepo je prišel prav in hvala za vso, vse, kar je naredil. Nikani Korvac, z njim sem naredil minus, če se namotam, ja, kupil sem ga za 165 tisoč, obujetov je precej več tukaj na pri Fužinarju, ampak zdaj sem ga za 22,5 prodal, tako da tukaj sem naredil dobrih 100 tisoč minus, ampak se je s Cevlino že vse poravnal. Tio Cipot, izkazal se je v prejšnji sezoni, ampak žal ni se toliko obnesel, da bi pač lahko ga dobro koristil pri sebi. Za 375 tisoč evrov sem ga prodal v Romunijo. Verjamem, da se bo tam tudi izkazal, koliko se je na nekaj bil najboljši igralec druge lige. Ampak za prvo ligo, za prvake, pa že ni šel po stopinjah svojega brata Kaja. Isak Palacio spet na posoji. Tokrat je posojen v Argentino. Zna prijeden še bo kaj koristil. Neven Đurašek je bil naš član že lep čas, najprej kot posojem, potem sem ga odkupil za 750 tisoč, igral kar nekaj tekam. Ni pa toliko sodeloval v napadu, ampak nimaš kaj, zdaj sem ga prodal na Poljsko za 900 tisoč evrov, tako da sem naredil plus. Jalen Arko, gre za vratarja, ki je igral dost pri Aluminiju, bil eden boljših vratarjev v ligi, lani še na posoji v Bolgariji, dobil sem ga za ston, in pa sem ga prodal v Šibenik za 170 tisoč evrov, torej tudi plus.
Tihomir Katić sem ga letos kupil, to smo že pogledali, sem ga posodil na Hrvaško Gorico. Tem Mario Jurčević, vreden je zdaj cela zgleda 2,2, zato ker igra za ta klub, ali kaj, vsem v glavnem. Če pogledamo, dobil sem ga za ston, potem ko je zaključil svojo kariero v Osijeku. Igral kar precej za nas. Igral je tudi ja, za kvalifikacijo za Ligo prvakov zdaj že v tej sezoni, ampak zdaj nas je zapustil 425 tisoč, ko smo kupili Tomasa O'Connorja in bo na levem bočem boste igrali O'Connor ter Ljasko. Potem pa še zadnji, ki je odšel lih danes, Matija Rom. Nekaj je delo dramo, da ne igra dovolj in vse to, pol pa je še Maribor prišel z dovolj dobro ponudbo, tako da sem ga prodal Mariboru. Mogoče bi to pomagal Mariboru, da bo kaj dosegel v Evropi kje. V glavnem, Matijo sem kupil za 275 tisoč od Domžal, prodal za 2 milijona, tako da jaz verjamem, da sem naredil dober biznis, kar se tega tiče. Kako jim pa gre, zgubil so s Hajdukom, nič dve doma, tako da ne vem, če bojo lih ne bojo se uvrstili v Conference League. Se kdo pa še v bistvu še drug od naših v Evropi, Celje ter Aluminij, da pogledamo Aluminij, so že tako izpadali še Celje. Njihov pohod... niso toliko delač, imajo zdajle 2-3 v gosteh, so dali 2 gola, tako da imajo šanse, da še premagajo Lokomotivo in grejo še v naslednji krok. Se mi zdi, ja, imajo potem še en krok, da se bodo vrstili in res upam, da bodo dvignili v Sloveniji koeficient, ker naša prva liga, kje pa to lahko vidim, ko je... Koeficient. No, koeficient je tisti, ki so po državah in vse to. Imamo tako, da smo mi eno mesto za stages, ne, to ne bo to, tudi to ne bo to, rules mogoče, next season, ne, nekje sem mi je enkrat pokazal, kako so lige razvrščene. In sicer, mi smo eno mesto za tem, da bi imeli dva predstavnika v kvalifikacijah za Ligo prvakov, ker bi pomagali tudi drugim klubom z denarjem, tako da moramo se v tej sezoni izkazati, da kaj dosežemo lepega, ne. Potem bo pa še kakšen drug klub lahko dosegel kaj več, pa več denarja, pa to se pač vali. V glavnem, imamo še 5 milijonov v budžetu, imamo še velik prostih plač, še lahko povečamo budžet. Tako da, kaj pravite, koga bi bilo treba pripeljati? Če pogledamo pa Ability trenutno, vidite, Oster zaletel, to vsi hoče kupati, to me... Potem, Damir Vidmar, zanj se je zanimal Inter in bil pripravljen ponuditi do 10 milijonov. Ampak, če bi Inter ponudil 10 milijonov, jaz verjamem, da on tudi prinese lahko fajn, dobrega igralca naredi. In ga bom kar precej uporabil. On bo prva menjava za Tomija Horvata, kar se tiče pri meni, precej bo ligo igral, malo manj mogoče v Evropi, bo pa ostale stvari. Bomo tudi, ja, Jelenko, njega bi mogoče prodal, če bi dober denar ponudil, zato ker je sen vela za injury prone. Se rad poškoduje, ne, kar nekaj teh poškodbic ima. In ima 7 dni, 3 dni, 4 dni, pa tako, no, mislim, se dogaja, če pogledamo, klepar nejemo, injuries, samo 3 ime jih ne, nič tazga, ne, velčega. In, mogoče bi samo še Zečeviča, če pogledam, ne, friendly, jaz bi dal prva liga, se pravi, imamo po državah, imamo Brazilce, se pravi Bruno Gomes, ki bo verjetno igral. Potem imamo tukaj Ukrajinca Romanova, ki bo tudi verjetno igral v golu. In imamo 3 Srbe. S tem, da Bosič, Bosič velja za tujca, tako.
Potem Ivica Novak, mislim, da ne. Mislim, da ima še Hrvaško, tako ima še hrvaško nacionalnost, tako da on šteje kot EU. In tudi Zečević velja kot tujec, ki samo srbsko državljanstvo, Okonor ne. Koga pa še pa Ljaskov? Ne, on je tudi v redu. Se pravi, Gomeš, Bosič, Zečević, De Romano. Eden njih ne more, mislim, ne morejo vsi štirje biti naenkrat v ligaški tekmi. Mogoče bom glede na to se kaj odločil, ampak ker če primerjam tukaj Nebojša Nemec ter Veljko Zečević, kje si Zečević, takole po atributih sodeč sta tam, ampak Nebojša Nemec ima še 2 leti manj, pa Slovenci, tako da bi na njem mogoče malo bolj gradil, zato da igrata na poziciji shadow strikerja večino. Tam res, ne morem se odločiti, kdo bi bil. Zečevič je precej manjši, 159 cm samo. Tako da, mogoče se bi res njega dal še na posojo, to bom poskusil dobiti. Je pa res, da ima veliko plačo in ga nočijo kaj dostikrat. Tako da, za danes je to to, vidimo se znova kmalu. Naslednji epizodi, kaj pa gremo, a bomo pogledali še playoff. Ja, bomo pogledali še playoff proti Fenerbahčeju, povratno tekmo. In dajmo še prvo tekmo lige proti Aluminiju, da vidimo, pri čem smo, kako kaže in kako bomo začeli. Tako da, za danes je to to, lepo se majte in adijo.